Lep pozdrav iz mojega imena, iz Novega mesta. Kot že rečeno, bom predstavil italijanski projekt zapore meje z neodvisno državo Hrvaško. Za geografsko predstavo najprej današnji zemljevid Slovenije. Se pravi, smo v jugovzhodni Sloveniji, tole je Novo mesto, Metlika, in tale italijanska zapora meje se je pa gradila, zaenkrat sem približno za predstavo, tole od Kostanjevice na Krki, pod Gorjanci in pa tole v Metliki, vzhodno od Metlike proti severu. Italijanska vojska je že v letu 1942 načrtovala zaporo meje za NDH, katero bi utrdili s pasom bodeče žice, bunkerji in vojaškimi postojankami. Najprej so načrtovali, da bo ta zapora potekala po vrhu grebena Gorjancev, kjer je tudi dejansko potekala meja, kot smo že prej videli, med obema državama. In sicer tu gor naj bi zgradili 33 utrjenih objektov. Teh načrtov niso uresničili, odločili so se, da bodo to utrjeno zaporo meje gradili po vznožju Gorjancev, kjer bi se oprli na obstoječe komunikacije in na obstoječe postojanke. In sicer potekala je, kot sem že omenil, od reke Krke pri Kostanjevici, kar vidimo na tem zemljevidu, in sicer ta zemljevid je narisan na podlagi italijanskih zemljevidov. Pikice oziroma krogi prikazujejo pa bunkerje in pa barve označujejo faze gradnje, kar bom še omenil malce kasneje. Utrjena meja je bila sestavljena iz pasu bodeče žice, bunkerjev in pa mejnih prehodov. Gradila jo je inženirija, se pravi inženirska enota divizije iz Onco, katera je imela sedež v Novem mestu. Poleg te vojske, teh inženircev, so uporabili tudi mobilizirane domačine, ki so pomagali pri gradnji, tako pri samem postavljanju, kot tudi pri sečnji gozda in pri dovažanju materiala. Varovanje te gradnje pa so izvajali italijanska vojska in pa tudi slovenske enote, tako imenovane prostovoljne protikomunistične milice. Gradnjo lahko razdelimo v 4 faze, in sicer začela se je 13. januarja 1943 pri vasi Šmarje, južno od Šentjerneja. Prva faza je potekala, se pravi, tu govorimo zdaj o postavljanju pasu bodeče žice, je potekala od vasi Šmarje v smeri Kostanjevice. Ta faza, oziroma druga faza, se začne nekako v marcu, ko so začeli tudi okoli kilometer od Kostanjevice od reke Krki postavljati bodečo žico v smeri Šmarja. Obe fazi se zaključita 12. aprila 1943, nekako na temle območju, to je območje vasi Zaboršt, kjer so se sklenila oba pasova bodeče žice. Naslednja faza je potekala od aprila, od vasi Šmarje, po predvideni trasi, se pravi mimo Vrhpolja, pod vznožji Tolstega vrha, potem mimo vasi Dolenji Suhadol in mimo Gabrja do vasi Dolž, do katere pa niso prišli, ker se je gradnja z kapitulacijo Italije 8. septembra 1943 ustavila v zaselku Pušče, kakšen kilometer zračne razdalje pred Dolžem. Četrta faza gradnje je bila pa v Beli krajini, o tem pa nekaj besed kasneje.
Gradnjo lahko analiziramo, se pravi te faze gradnje lahko analiziramo na podlagi zemljevidov, ki so jih risali, se pravi inženirija divizije Izonco, prav tako pa so tudi kar pogosto pisali poročila. In seveda iz poročil lahko še bolj natančno vidimo to dinamiko gradnje. Tule recimo je predstavljen faza gradnje 28. junija 1943. Se pravi, omenil sem postavljanje bodeče žice. Nekako konec aprila ali v maju 1943 so začeli postavljati pa tudi utrjene objekte, se pravi bunkerje, deloma so bili to leseni, deloma oziroma v večini pa betonski bunkerji. In sicer začeli so jih postavljati, se pravi, ob trasi bodeče žice, se pravi, te zapore meje od reke Krke po predvideni trasi, kot so postavljali žico. Trasa je potekala, bi rekel, po nekih strateških točkah, so tudi označili, kjer so kakšni večji griči. Potekala je skozi gozdove, skozi polja, skozi vinograde, kar pomeni, kjer je potekala skozi gozdove, so seveda sekali gozd, nekako je bilo predvideno posek pasu 300 metrov, sekali so vinograde, tako da so ustvarili pas, kjer je potekala ta utrjena meja. O kakšnih minskih poljih ni podatkov, tako da najverjetneje se ni izvajalo. Drugače pa zapora meje je bila, bi lahko rekli, diktirana iz vrha italijanske države, kajti ko je bil marca 1943 na obisku pri Mussoliniju komandant 11. armadnega zbora s sedežem v Ljubljani, mu je Mussolini naročil, naj čim prej dokončajo zaporo meje z neodvisno državo Hrvaške. In ta komandant, to je bil Gostone Gambara 11. armadnega zbora, je rekel, da to nekako obravnava divizija Izonco kot njeno častno nalogo. Glavni namen te utrjene meje je pa bil, da preprečijo prehode partizanov iz Gorjancev, iz Žumberaka v vasi pod njimi, kjer so predvsem zbirali hrano. Kar pa niso dosegli, kar so nameravali. Kako je izgledal ta pas bodeče žice? Na levi strani vidite načrt partizanskih obveščevalcev in na ta način opisujejo pas bodeče žice tudi italijanski dokumenti. Se pravi, nekako širok pas je bil 6 metrov, v višino je segal okoli, rečemo, 1,80 m do 2 metra in pa postavljen je bil v obliki, se pravi, trapezoida oziroma trapeza, bi rekel, geometrijskega lika. Eden od pričevalcev, ki je bil mobiliziran in se spominja postavljanja bodeče žice, pa se spominja, da so jo postavljali na sledeč način, kot je predstavljeno na skici na desni strani, se pravi, da so zapičili 6 kolov, ovili bodečo žico, nato kole odstranili in ta tunel raztegnili. Tu je pa, bi rekel, zelo, kot smo že videli posnetke z današnje meje, pri drugih predavanjih je, bi rekel, zelo podobno, kot je današnja žica še marsikje na današnji državni meji. Tole je zadnji zemljevid, ki prikazuje gradnjo, se pravi pod Gorjanci. To je iz 30. julija 1943. Gradnja se takrat ni ustavila, se je nadaljevala do 8. septembra in po tem datumu, ko nimamo več zemljevidov, lahko sledimo gradnji le na podlagi poročil. No, še enkrat, se pravi, kot sem že omenil, Gaberje in pa proti Dovžu, tule se je zaključilo pod Gorjanci, so pa, se pravi, malo pod Dovžem se je nehala gradnja, vinogradi so bili posekani pa tudi že naprej. Recimo moja babica, ki je živela tu, se spominja, da je bil en velik vinograd posekan, zdaj pa kaj to pomeni, da je bil en velik pas, zdaj pa kaj to pomeni, velik pas lahko vidimo po dokumentu,
ko je lastnik prijavljal vojno škodo, ki je zapisano, da je mu bilo uničeno 1000 trt. Tako da si lahko predstavljamo, kaj je to pomenilo. Nameravali so, da bo šla bodeča žica iz Dovža, da bo šla na zahodni del Gorjancev, tole je kota Oklinak, kjer bi se srečala z enakim pasem, ki bi prišel do sem od reke Kolpe. To jim ni uspelo narediti, ker jih je prehitela kapitulacija. Med reko Krko pri Kostanjevici in zaselkom Pušče pri vasi Dovž so postavili okoli 27 km pasu bodeče žice in ob njej naredili 46 utrjenih objektov. Od teh je bilo 12 močnejših utrdb, predvsem na strateških točkah. Na fotografiji vidite pa edino do zdaj znano fotografijo bunkerjev pod Gorjanci, ki jo hrani kartozija Pleterja. Tole so ostanki enega bunkerja pri vasi Gaberje in pa lidarski posnetek. In pa tole je ostanek enako bunkerja pri vasi Gaberje, to je grič Gomile. Vidimo v ozadju pa vrh Gorjancev, malo za predstavo in pa tudi lidarski posnetek. Bilo je pa tako, da je vas Gaberje je bila že izven te žice. No, na terenu se še danes ponekod, tole zdaj sta mi znani dve lokaciji, tle pod Gorjanci, eno je v okolici Gaberja, eno je v okolici Dolenjega Suhadola, se še danes vidi bodečo žico, ki je ostala. Enako se lokacija sklada s to predvideno traso zapore meje z NDH. Kot sem omenil, četrta faza tega italijanskega projekta je bila v Beli krajini, in sicer vzhodno od Metlike, pri železniškem mostu čez reko Kolpo se je začelo. Tu so pa nameravali graditi zaporo meje, se pravi od reke Kolpe v smeri severa, skozi Žumberak, skozi vas Popoviče v smeri Gorjancev, kjer bi se srečala z enakim pasom, ki je potekal od vasi Dovž. Tudi te faze niso dokončali. Gradnja se je sicer začela 22. julija 1943, potekala je do kapitulacije 9. septembra. Prišli pa so nekako do vasi Grabrovec, tule, kjer je oznaka Cerkev svetega Urbana. Najverjetneje se je tu nekako v bližini Cerkve svetega Urbana tudi končala ta gradnja s kapitulacijo Italije. Namreč dokumenti tule še omenjajo, da se gradi tale žica in pa enako tudi prijave vojne škode. Na tej trasi, se pravi od reke Kolpe v smeri severa, je bilo zgrajenih 6 močnejših bunkerjev. Predvidevali so, da bodo, se pravi, tako pas bodeče žice kot bunkerje gradili tudi naprej po predvideni trasi v smeri Gorjancev. Predvidevali so 45 utrjenih objektov, ampak kot sem omenil, naredili so jih le 6. No, tule v Beli krajini je bil pas bodeče žice v 8 vrstah, širok 4 metre in pa visok 1,5 metra. Tako ga je opisal partizanski obveščevalec. Na tem odseku je bilo postavljeno okoli 4 km pasu bodeče žice, se pravi od reke Kolpe do nekako vasi Grabrovec, in pa kot sem omenil 6 močnih betonskih bunkerjev, od katerih so 4, se pravi bunkerji od zapore meje, plus bunker ob železniškem mostu, so še danes ohranjeni. To je, se pravi, v okolici Metlike, pri vasi Rosalnice in pa vasi Radoviči, kar jih tudi vidite na fotografiji. Enako tole. Tudi v Beli krajini se še zmeraj najde, to je pa na območju Grabrovca v bližini Cerkve svetega Urbana, v gozdu se še najde ostanke bodeče žice, ki je zanimivo zato, ker je en del vpeta še v drevesna debla.
Glede na to, da se lokacija sklada z italijanskim zemljevidom zapore meje in pa da so nekateri gozdovi tole dosti, bi rekel, zapuščeni, se jih ni obdelovalo, po rekel, se jih ni sekalo, je velika verjetnost, da je ta žica ostanek, se pravi, zapore meje z neodvisno državo Hrvaško. Za zaključek lahko rečem, da tale italijanski projekt ni dosegel svojega namena, se pravi, ni preprečil prehoda partizanov, kajti tudi partizani so napadali določene odseke te zapore, jo tudi uničili in nekako, bi rekel, nagajali tem italijanskim delavcem. Po kapitulaciji Italije so partizani dali navodila, da je treba to mejo, se pravi tako bunkerje kot bodečo žico uničiti, ker so se bali, da bi to linijo zasedli Nemci, ki so oktobra 1943 zasedli vsaj tisti del Podgorjanci na Dolenjskem. Tako da nekako po kapitulaciji Italije so večinoma bunkerje in pa bodeče žice podrli in uničili. Nekateri so ostali, nekaterih niso podrli, kot sem omenil, so to predvsem bunkerji v okolici Metlike, ki so ostali do danes. Podgorjanci, sploh tamle na območju Gaberja ali pa Tolstega vrha, je pa nekaj primerov, ko so recimo nekdanji bunkerji postali zidanice. Novo uporabo je dobila tudi bodeča žica, ki so jo ljudje uporabljali recimo za ograjevanje pašnikov, za pletenje mreže, ko so zidali hiše in podobno. Morda še nekaj idej, ki mogoče bo kdo iz lokalne skupnosti sprejel kakšno idejo, bi bilo zanimivo lokacije očistiti in nekako predstaviti za turistično predstavitev. Prav tako bi bilo pa prav, da se te lokacije vpiše v neko strokovno evidenco in se s tem tudi se omogoči, da se jih iz trga pozabi. Tako to delo kot tale moj prispevek ne želi toliko poudarjati učinkovitosti italijanskih inženirskih enot, ampak želi opozarjati na eno izmed okupacijskih meja in se pravi opominjati nanjo in seveda vse nevšečnosti, ki jih je prizanašala tako prebivalstvu kot odporniškemu gibanju. Na koncu bi se še zahvalil vsem članom projekta, da sem lahko tako v pisni kot v sedajšnji obliki predstavil svojo raziskavo in da ste mi omogočili, da sem lahko delal z vami. Prav tako pa zahvala tudi vsem informatorjem na terenu in pričevalcem, ki so pomagali pri temle prispevku. Na fotografijah sta pa še dve fotografiji bunkerjev v okolici Metlike. Tako, hvala lepa za pozornost.